Dobar dan in dobrodošli, otroci. Dobar dan. Danes je tak poseben dogodek, res en veličasten. Namreč odpiramo novo razstavo v Otroškem muzeju Hermanov brlog. In tokratni naslov razstave je Hermanov bonton. A veste mogoče, kaj ta beseda posebna pomeni bonton? Da se lahko obnašaš. Odlično, tako. Predstavljamo pravila lepega, spodobnega, spoštljivega in prijaznega obnašanja, tako do sebe, kot do prijateljev, do drugih, do okolja, do narave in živali seveda. In na tej razstavi si bomo pogledali, kakšna pravila so veljala nekoč in kakšna veljajo danes. In to, če se obnašaš in vedeš po bontonu, ne pomeni, da si staromoden, ampak da si lepo olikan in lepo vzgojen. In če se znamo ravnati po teh pravilih, ki jih naša družba pač narekuje in pričakuje od nas, se mi sami lepo počutimo, lepo in prijazno pa tudi ljudje, ki so okoli nas. A vas kaj zanima, kaj je Herman s prijatelji pripravil na razstavi? Ja! Ja, super! Herman je zdaj tule pripravil tak res slovesen trak svilen in pripravil je tudi škarjice in zdaj bomo mi otvorili to razstavo tako, da bo Gaja prerezala tale trak. Ste za to? Potem pa vstopimo pa pogledamo, kaj nas čaka. Ne smemo še pozamiti. Varimo vas v Otroškem muzeju.